stranka se bo odločila tako, kot bo menila, da je prav za državo in za njo. Odločila se bo na seji predsedstva stanje glasovanja in to po 90-dnevni turneji, ki jo sedaj vodim po vsej Sloveniji, zato da bi slišal tudi od ljudi, kaj od mene pričakuje, kaj pričakuje od stranke, kaj se jim zdi pomembno, predsedniške, parlamentarne volitve, kako vidijo to prihodnost. In potem pa jim skupnem premisliku bomo lažje sprejeli odločitev, s katero bomo mirno zaspali. Za stranko so parlamentarne volitve najpomembnejše, o tem ni kakršnega dvoma. Stranka pa mora seveda vedno presoditi tudi, koliko lahko institucija predsednika republike vpliva na to, kako se razvija življenje v državi, ali ima osebnost, ki lahko temu razvoju da neko svojo vrednostni pečat. Če lahko, zdaj, kolikor kandidirate, kaj bi rekli, je to nezaupanje stranki, vaše do stranke ali stranke do vas? Jaz se bom odločil tako, kot bodo svojo presojo sprejeli ljudje, ki mi zaupajo. Brez njih, brez ljudi, ki mi zaupajo, ne bi bil to, kar sem. Če oni meni zaupajo, zaupam tudi jaz nikoli presojo. Najbolj, da greste z mano naprej na konferenco, kaj me ne čaka. Povedal sem, da sem pripravljen kandidirati na teh volitvah za predsednika republike. Če bi pomen te kandidature enako ocenila tudi večina predsedstva in seveda članstva. Vendar sem tukaj v Mariboru zato, da bi slišal zlasti vaše poglede na to. Lahko delo, ne? Vidite, že kravate več ne nosi, zdaj jaz nosim kravato. Prej je bil vedno tako opican, to pomeni, da je, veste kaj, malo več zraha rabi, ne? Pa rokave je že liho in tako dalje. Ko sem jaz bil mlad, sem bil skoraj na pamor. Tudi takrat sem, bi rekel, brcal levo in desno, samo časi so bili taki, da nisi mogel priti zraven. Borut je razbojen med predsednikom države in on bi bil nedvomno tudi izvoljen. Torej jaz, če osebno August Majerič mu prepovedujem. Če bi predsedstvo odločilo, da gre za predsednika, bom se žal poslovil iz te stranke, ki si mi ostal zvest ves čas, ko so me tudi drugi snubili. Parlamentarne volitve do prihodnje leto. Ne bi rad, da bi me blesk teh anket, ki smo jim bili priča v zadnjem času, preveč zaslepil. Še nekaj me še posebej veseli. Takoj, ko je videl tiste ankete, no, je rekel, to ne more biti glih, ne bi rekel čist tako. In, kaj pomeni, ne, da se ne pusti, ker tako povozim, ker jaz mislim, da bi mu celo opozicija privoščila, oziroma sedanja koalicija privoščila, da bi po anketah plaval zgore kot takšen, bi rekel, narcisoidni labod. Ne. Da, mladost, energija, tovariš predsednik, ki jo imaš, je bilo škoda zapraviti za predsedniško mesto. Imamo Mirona Potrča, Ferija Horvata, ki bi si to tudi nekako za svojim političnim delom zaslužila, tudi Majdo Potrato. Če nam to slučajno ne bi dato na naslednje leto, pa če eno besedo boš pogodno, bo še en mandat, besednik naše stranke, pa bo sigurno Radovče. In prosim te, ostani, bodi nam zvest, posliši te besede, volinja, da te ne se srema. Hvala. Jaz ne mislim drugače. Jaz mislim, da je zelo pomembno, da socialna demokracija doseže na naslednjih državnozborskih volitvah čim boljši rezultat. Ampak kruto se mi zdi, če je vaša osebna želja biti predsednik, bi morali razpravljati o tem, kakšne so pa možnosti
uresničiti vašo osebno željo in iti naprej in tudi doseči boljši rezultat na naslednjih parlamentarnih volitvah. Hvala. Da se ne vprašujemo za to, kdo je kaj povedal, ampak kaj je nekdo predlagal, da je treba uresničiti. In zato se mi zdi, da je za vas, gospod Pahar, pravzaprav malo prezgodaj, da bi odšel v naslanjač predsednika republike. Namreč mi si ravno želimo, da bi tale vaša vizija socialne demokracije uspela na slovenskem prostoru. In zato bi si najprej želeli, da bi vi to vizijo uresničil in da bi socialno demokracijo prepeljal kot vodilno silo v slovenskem prostoru. Danes to sem prebral, da bo predsednik Lukšič, zato da je gospod Pahor predsednik države, zakaj pa ne bi bil, je malo nenavadno. In se mi zdi, da že imajo nekateri ambicije malo izven, bi rekel, sistema konkretne stranke in pa vseh mišljenja ljudi. In bi pač prosil na koncu gospoda Pahorja, kako si on ta svoj ozek rok predstavlja in ali ni že to, da je nadeljna neenotnost v samem vrhu, kar pa lahko bistveno vpliva na to, da bo ljudi preprečilo za to, da bodo imeli še dalje zaupanje do socialne demokracije. Ne vem, zakaj recimo podpredsednik stranke ne bi smel imeti takega stališča, kot ga ima. To še nič ne pomeni. In Levica ne bo odgovorila s tem, češ, vse predsedniške volitve niso pomembne, ne kar zmaga. Ne? Potem boste imeli desno-sredinskega politika na čelu vlade, imeli boste desno-sredinskega politika na čelu države in nihče ne piše, nikjer ne piše, da bomo mi sicer uspeli, bomo morda pa ne, pa zmagali na parlamentarnih volitvah. Zato se nam samo pojasniti, zakaj se meni tako hitro ne zdi logična odločitev, da gremo na parlamentarne volitve in zakaj danes ne rečem, bil sem med ljudmi, dovolj sem slišal stališč, ki so naklonjene na temu, da gremo skupaj naprej, to parlamentarne volitve in že zdaj ne povemo, da ne bomo imeli kandidata. Ker zaenkrat je treba priznati kakšnega drugega kandidata, ki bi recimo skozi meritve javnega mnenja lahko predstavljal favorita. To moram priznati zaenkrat. Nimamo, da ga bomo imeli. Takih ga nimamo. Res pa je, da gredo na predsednike ljudje z krasivimi lasmi in izkušnja politika v izvršnje oblasti, jaz mislim, da potrebuješ, da mogoče ti zanesljivo ne bi škodljala. Včasih imam vtis, da se bojimo izvršnje oblasti, ko se bojimo te strahovite odgovornosti, ko je... Tukaj bi se malo slikali. Ne, te se ne bomo več slikali. Kaj ste želeli predsedniku stranke povedati? Da menimo, da je boljša njegova kandidatura za predsednika vlade kot pa republike. In zdaj se, jaz se sprašujem, če se res vi, jaz bi absolutno za eno in drugo, kako bi rekla, vašo kandidaturo, absolutno obesta, kako bi rekla, da obesta primerna oseba, pa simpatična in vse tak in zaradi tega bi mogoče edino lahko še tisti vpliv klera na vseh teh črnosračen, kakorkoli, lahko vi kot svoje, kot osebno znanjali vplivali, kot osebno, da bi se opredelili za strankin program, na splošno namreč ljudje ne verjamemo več nobenim obljubam. Bi rekli na očitke ljudi, ki vas pohvalijo, da ste zelo dober retorik, da pa so vseeno dejanja prazna, glede na izgovorjene besede? Ja. Zdaj, 10 let sem vodil spremembe v tej stranki, da je prišla iz 5. mesta na vrh. Mogoče pa je kaj v tem delu, kar ni samo forma, ampak je tudi kaj vsebina. Ampak nisem nič hud, če ljudje pač imajo slabo mnenje, to je popolnoma demokratično, legitimno.